Šele 5 let po aferi, torej leta 2015, je na okrožno sodišče v Ljubljani bila vložena zahteva za preiskavo zoper 7 fizičnih oseb zaradi kaznivega dejanja zlorabe uradnega položaja ali uradnih pravic po 257. členu našega zakonika. Pod drobnogled so vzeli nekdanjega državnega sekretara Andreja Horvata, nekdanja zaposlena na Pristopu Andreja Drapala in Uroša Hakla, solastnika družbe Dober večer, ki je leta 2014 kupila časopis Večer, direktorja Ojkosa Jurija Kobala in direktorja Pribinovine Gorana Miloševiča. Znano je, da so vpleteni, kar sami oblikovali razpisne pogoje, ki so ustrezali njihovim podjetjem. Ta so na koncu na razpisu bila tudi izbrana. Podjetje Pribinovina je skrbelo za spodbujanje socialnega podjetništva, Pristop je dobil posel za promocijo pomurske regije, Ojkos pa za podporo pri pripravi in izvajanju razvojnih projektov. Izvedeli smo, da je tožilstvo v zadevi zahtevalo preiskavo sodišča. Sodišče oziroma preiskovalni sodnik je tako preveril, ali je preiskava utemeljena in nato izdal sklep o uvedbi preiskave. Po izdaji sklepa je preiskovalni sodnik opravil preiskovalna dejanja, kot so zaslišanje vseh osumljenih oseb in zbral ter pregledal vse dokaze, ki jih je predlagalo tožilstvo. Preiskava sodišča je zdaj končana, kar pomeni, da je na potezi tožilstvo. Na podlagi zbranih podatkov sodišča lahko tožilstvo odloči, da bo spisalo obtožnico in torej nadaljevalo pregon zoper osumljene ali pa bo postopek ustavilo, saj zbrani dokazi ne zadoščajo za pregon. Če je vložena obtožnica, se torej preiskava konča in se začne tako imenovani redni kazenski postopek. Tožilstvo nam je pojasnilo, da je zadeva še v fazi odločanja, ali bodo zadevo ustavili ali pa spisali obtožnico. Ovadenim za kazniva dejanja grozi od 1 do 8 let zapora. Le vprašamo se lahko, zakaj v časniku Večer, odkar je njegov lastnik Uroš Hakl o pomurski aferi, nihče več ne poroča. Še dobro, da je Društvo novinarjev pred nekaj dnevi v Mariboru organiziralo okroglo mizo na temo mediji v primežu lokalnih oblastnikov, kjer je bilo govora predvsem o lastništvu ostalih lokalnih medijev, o Urošu Haklu in Večeru pa nič. Morda odgovor tiči v dejstvu, da je predsednica Društva novinarjev Večerova novinarka Petra Lesjak-Tušek.